Lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci, cenjene gledalke. Med poslanci državnega zbora, ki v tem mandatu zastopajo glasove voljivcev, sta tudi Tomaž Lisec in Igor Zorčič. Eden iz Sevnice, drugi iz Brežic, vsak na svojem političnem bregu ter skupaj v našem studiu v oddaji Poslanska beseda. Danes uvodoma in izjemoma predstavljamo vsakega posebej. Zato v svoji družbi že pozdravljam Tomaža Lisca. Lepo pozdravljeni, dobrodošli v našem studiu. Lep pozdrav. No, gospod Lisec, v državnem zboru ste tako rekoč že star maček. Poslanec ste namreč že od leta 2011, tam ste delovali tudi že kar nekaj let prej. Odkot je torej vaše zanimanje za politiko? Ja, že v srednji šoli sem bil bolj uspešen pri teh družboslovno-jezikoslovnih predmetih in ko smo se doma odločili, kam in kako, se mi zdela smer politologija nekaj takega zanimivega. Ni bilo ne pravo, ne ekonomija, nekaj umestnega. Je pa res, da sem se vedno nadušoval na temi dueli znotraj parlamenta, znotraj vlad, ko so ljudje skušali drug drugega prepričati, čigav izdelek je najboljši. In potem po končani gimnaziji v Brežicah je bila v bistvu odločitev zelo enostavna, fakulteta za družbene vede v Ljubljani. In potem preko fakultete sem se tudi bolj podrobno, tako na sami učni poti, predvsem pa tudi ob raznih ob študijskih dejavnostih, spoznal s politiko in potem tudi vstopil v SDS in začel na lokalnem nivoju delovati. Kako se je pravzaprav potem ta vaša profesionalna pot na tem področju začela? Lokalni veljaki SDS-a so me takrat povabili kot nadobudnega mladinca. Bil sem takrat predvsem v Boštanju in Sevnici poznan kot en izmed tistih, ki smo takrat gradili najvišje kresove v Sloveniji. Vedeli so tudi, da sem približno vedeli, kako ideološko oziroma vrednostno usmerjen in sem povabili sodelovanju. Začetek je bil bolj v tem smislu, da smo ustanovili podmladek SDS v Sevnici, kjer sva s kolegom Nikolajem Oblakom predvsem usklejevala to mladinske dejavnosti in preko športnih, družbenih, kulturnih, koncertnih dejavnosti, tako da ni bila tista izključna politika v prvi vrsti, ampak preko tega se tudi potem prihajalo teme, kot so brezposelnost mladih, kam v službo, kje je Posavje na političnem in na takšnem ali drugačnem zemljevidu in tako naprej. Postal sem član izvršilnega odbora SDS v Sevnici, potem sem že leta, mislim, da 2002, bil kot dokaj mlad kandidat na listi za svet krajevne skupnosti Boštanj. V letu 2006 pa sem bil izvoljen tako v svet krajevne skupnosti Boštanj, kot tudi v občinski svet, ampak to sem bil že izvoljen, ko sem eno leto že deloval v poslanski skupini SDS kot strokovni sodelavec, kajti kmalo potem, ko sem začel delovati v lokalnem podmladku, sem bil aktiven tudi na državnem nivoju v podmladku, kjer pa sem se zanimal oziroma kjer sem bil zadolžen predvsem za dijaške in študentske zadeve in te zadeve me še sedaj, kljub temu, da tega že skoraj 15 let, še zelo zanimajo. Zakaj ste se pa potem odločili tudi za kandidaturo za parlament? Leta 2009 sem tudi postal predsednik občinskega odbora SDS Sevnica in ta želja niti ni bila moja, ker jaz nisem nikoli rekel, da imam želja kar kol biti, ampak mi je bilo vedno interes, da bi nekaj rad delal, predvsem pa bi rad lokalno dal nek svoj pečat. In takrat sem bil kar naenkrat nagovorjen tako strani predsednika stranke, gospoda Janeza Janše, kot tudi mojega kolega, magistra Andreja Vizjaka, pa tudi na lokalnem nivoju sem imel 100% podporo izvršilnega odbora in oni so me tisti, ki so me nagovorili. Seveda pa sem si vzel tudi čas, da se pogovorim z svojo ženo in pa starši, brati, kaj mislijo, ampak vsi so vedeli, da glede na to, da sem že prej bil v državnem zboru, da ne gre za nek velik preskok, ampak samo za eno stopnico više. In tudi vedeli so, kaj lahko oni pričakujejo, glede na moj življenjski slog oziroma življenjski slog, ki ga funkcija poslanca prinaša. Ste si ob tem postavili kakšne cilje, kakšne smernice vašega delovanja, kako boste peljali svojo kariero?
Ja, v bistvu so nekatere teme, ki me tako ali drugače bolj zanimajo. To so predvsem kmetijstvo, infrastruktura in okolje, lokalna samouprava. To so neke teme, ki se mi zdi, da lahko tudi na, iz lokalnega področja te teme in problematike spostaviš na državnem nivoju in jih seveda tudi preko zakonov ali preko poslanskih vprašanj ali pa preko kakšnih drugih parlamentarnih vzvodov skušaš tudi udejaniti. Je pa moj fokus Sevnica in pa Posavje. Kako poteka vaš delovnik, tako na dnevni bazi, kot tudi potem širše? V bistvu delovnika ni, pa jaz zna biti tudi celodnevni. Tako da zelo težko rečem, kakšen je navaden poprečen dan. Poslanske skupine SDS imamo delo organizirano tako, da imamo vsak torek ob 10. uri sejo poslanske skupine, kjer najprej pregledamo delo prejšnjega tedna in si zastavimo delo vsaj za tekoči teden oziroma naslednjega torka ali pa tudi daljnoročno. Tam določimo nosilce posameznih zakonov, ki prihajajo z vladne strani, ali sami predlagamo zakone, ali sami želimo sklicati nujne seje, ali pa tudi sami določimo, katere medijske zadeve bo kdo pokril. In v bistvu jaz se večkrat rečem, da torek se moj delovnik začne in v torek se tudi konča, potem pa vidim, kaj in kako naprej. Vse naredi, da sem včasih tudi cel dan doma. Na srečo živim tam, kjer imam dober dostop do interneta, tako da ne vem, zakaj bi se vozil v Ljubljano in 8 ur bulil v računalnik, pregledoval zakone, pisal nujne seje ali pa poslanske vprašanja, če to lahko počnemo doma. So pa dnevi, ko recimo, ne vem, zadnjice mi naredilo, sem prišel domov ob 8 uri, ob 8 uri sem dobil klic iz PR službe, pojdi ob 10 na odmeve, pa se je delovni dan malo podaljšal. Kakšen je po vašem mnenju dober politik? Konstruktiven, ki zna poslušati, ki se zna pogovarjati, predvsem pa mislim, da manjka tistih politikov, ki ne, da se samo znajo pogovarjati, ampak tudi se znajo dogovoriti. Ker se mi zdi brezplodno 8 ur sedeti na neki seji ali pa na nekem sestanku, če na koncu ne sprejmeš nekih konkretnih, zavezajočih sklepov, ki imajo časovnico, finančno konstrukcijo in še vse ostale elemente, ki naredijo tiste sklepe potem operativne. Pa znamo to v Sloveniji? Tako bom rekel, glede na to, da sem v državnem zboru že od leta 2005, mislim, da smo na slabi poti, da vsaj v tistem mandatu 2004-2008 je bilo veliko več, pa naj mi kdo oprosti, pravih politikov, ki so se znali, rekel, tudi zapreti v kakšne pisarne v državnem zboru in zgraditi tudi morebitna nesoglasje, pa naj bo to tako na strankarski ravni, na koalicijski ravni, pa tudi na celotni državnozborski ravni. Jaz sem bil takrat nadušen, ko kljub temu, da sem bil strokovni sodelavec v koalicijski in največji poslanski skupini, sem bil vsak teden vsaj 3-4 krat tudi v poslanski skupini ESD in ostalih poslanskih skupinah, ki niso bile stranke koalicije, kajti smo se tudi z njimi usklejevali in pa tudi dogovorili za skupne projekte in takrat se mi zdelo, da gre politika v pravo smer. Če pa gledam ta zadnji mandat, pa vidim, da stranke delujejo vsaka zase, to je vidno tako znotraj opozicije, kjer smo tako bolj leve in bolj desne stranke, pa nažalost vidimo tudi znotraj koalicije stranke v tem času že vsaka rinejo proti sebi, ne pa za neko skupne cilje in imam občutek, da to, ko nekateri pravijo, ja, novi obrazi, novi politiki, dočasih pa neka kontinuiteta dobra. In čeprav so bili nekateri navdušeni, da je 2/3 novih poslancev v državnem zboru, sem sam malo skeptičen. Tam 1/3, 1/4 novih članov seveda mora biti, da neko svežino prinesejo, ampak da bi na vsake 2, 3 ali 4 leta, pač odvisno koliko bo potekal mandat, z novimi obrazi in rekel, nekim neznanjem prihaja ljudi v politiko, me je strah, da s tem zgubla ne samo politika, predvsem pa ta strokovni del, ki je ozadja, pa naj bo to področje zdravstva, infrastrukture ali vseh ostalih, kajti če se politiki ne znajo odločiti in ne vedo, zakaj so politiki, potem tudi si te podsistemi trpijo.
No, poslanci pravzaprav ste ob svojem delovanju v parlamentu nekako medstrankarsko tudi združeni v okviru delovanja v različnih odborih in komisijah in podobno. Kako se vam vi delujete tudi v nekaterih odborih? Kakšno je delovanje znotraj njih, sodelovanje med različnimi pripadniki različnih strank in različnih interesnih skupin? Ja, poslanci imamo morda možnost lažjega delovanja, predvsem tisti, ki smo iz nekega bližnjega lokalnega področja. Tako da jaz moram reči, da kljub temu, da je tudi znotraj Posavja, pa tudi v preteklosti, prišlo do kakšnega minimalnega drugačnega mišljenja, ampak ko smo nastopali proti Ljubljani, proti oblasti, smo se vedno Posavci znali združiti. Kar se tiče pa področji znotraj državnega zbora, jaz imam kot član odbora za kmetijstvo tako v tem, kot tudi v prejšnjem mandatu, zelo dobro izkušnjo, da ne glede na to, iz kje kdo prihaja ali pa vrednostnega sistema, smo dokaj poenotni glede tega, kaj želimo, da se slovenskemu kmetijstvu naredi dobrega. In tukaj smo vsi na tej strani, da je treba ministrstvo spodbuditi, da bolj dela, kajti na koncu, če ministrstvo slabo dela, tudi poslanci sprejemo slabe odločitve. So pa odbori, kjer rekel, predvsem teh vrednostnih sistemov prihaja do veliko večjih tren, recimo odbor za pravosodje, odbor za notranje zadeve, sta odbora, kjer se veliko bolj pozna ne lokalna pripadnost, ampak strankorska oziroma vrednostna pripadnost posameznega poslanca. Pa če se pomudiva malo pri notranjih zadevah, tukaj je sploh v zadnjem času kar nekaj perečih tem. Ena od teh so recimo migracije. Ja, migracije so tema, ki verjetno se še ne bodo kmalo končale, niti zastavile in bodo imeli vpliv ne samo na Slovenijo, ampak na celotno Evropsko unijo. In tukaj sta, vsaj po mojem mnenju, neka dva koncepta. Sam sem ravno včeraj bral zapis našega predsednika Janeza Janša iz 1. septembra leta 2015, ko je rekel, begunsko oziroma migransko krizo je treba reševati v bližini tistih žarišč. In sedaj se dogaja pravno nasprotno, bi se vsi ljudje iz tistih žarišč prihajajo v Evropo in Evropa je zasičena z prebivalstvom, z lastnim prebivalstvom in jaz se ne predstavljam, da bi obveljale številke, ki se kažejo, da naj bi v parih letih tudi 10, tudi do 100 milijonov ljudi prišlo iz teh kontinentov v Evropo. In imamo dva koncepta. Mi smo predlagali v poslanski skupini SDS že dva zakona, mislim, da 6 izrednih sej državnega zbora, nujne seje odborov, predvsem za notranje zadeve, obrambo, zunanje zadeve, ker smo želeli od vlade izvedeti, kaj bo naredila in tudi dali svoje predloge, kaj naj naredi, ampak vedno smo dobili odgovore, naše oziroma vladni odgovori se skrivajo in se prilagajajo drugim. Namesto, da bi bila Slovenija kot tista obmejna šengenska država, kar je po našem mnenju ključna, nek generator dobrih idej in akcij, se odzivamo predvsem na delovanje severnih dežel in resnično me strah, da bo enkrat ta begunska, migranska kriza najbolj zdela ravno Slovenija, kajti smo glih na nekem stičišču med jugom in pa med severom Evrope. Kako pa mislite, da bi morala Slovenija postopati? To pomeni mogoče pošiljanje recimo naše vojske na, ali pa kakršnekoli druge pomoči na območje tistih držav, ki so nekako bolj ogrožene ali politično delovanje? Ja, na vseh teh podsistemih. Mi smo že takrat predlagali, da bi se tekom naše južne meje postavila ograja in ne bodeča žica. Sam osebno mislim, da to, kar se dogaja z bodeča žica, je največja neumnost, ker je nevarna ne samo ljudem, ne samo živalim. V praktičnem primeru v bistvu se pa še vedno veliko lažje naredi ob vodi, kot pa ob ograji. Meni se ograja veliko bolj humana. Vemo, da imamo manko policije, zato verjamem, da je bila vojska tisti moment zelo potrebna na meji, pa ne zato, da bi zaustavila ta migrantski val, ampak da bi ga v neke, pa bom grdo rekel, v neke koridore dale, da bi mi vedeli, kdo prihaja v našo državo, kajti kot, rekel, najbolj južna točka šengenske meje,
bi tudi s pomočjo mednarodnih policijskih ali vojaških sil, ki so nam bile obljubljene, saj tako so naši predstavniki vlade zatrjevali, pa očitno tega zelo malo, bi bile te zadeve za celotno Evropo veliko lažje, če bi se na naši južni meji naredilo nekaj podobnega, kar se je na Madžarskem, ampak v veliko bolj odprtem modelu, ne hermetično zapreti meje, ampak pregledati, kdo in koga spustimo v evropsko oziroma šengensko območje. Kakšen pa se vam zdi odziv javnosti na prehod vseh teh beguncev, migrantov? Prav na vašem odboru je bila včeraj seja na temo sovražnega govora, pa predvsem spodbojena zaradi teh migrantov, pa tudi sicer na splošno sovražni govor v slovenski javnosti postaja vse bolj neka pereča tema. Ja, še vedno so ljudje sicer, ki so apatični, pa mislijo, da se to njih ne tiče, ampak verjamem, da ker se ta begunska kriza ne bo ustavila in končala, da bo čedalje bolj pereča tema. Na drugi strani pa, rekel, to neodzivanje vlade, po mojem mnenju, oziroma skrivanje teh bomo se dogovorili, bomo naredili, sproža neke reakcije ljudi, predvsem v strahu za našo državo, za, rekel, lastno preživetje, kajti, če imaš v Sloveniji 200.000 brezposelnih, se marsikdo od teh sigurno sprašuje, zakaj sprejeti nove migrante, če pa država še za nas ne more poskrbeti in seveda zaradi tega tudi prihaja do časih preveč že agresivnih reakcij, predvsem v tistih momentih v medijih, ko lahko ljudje komentirajo kot anonimni in si dajo duška, kar pa je že na meji sovražnega govora, kar pa mislim, da moramo vsi storiti, tako vlada, mi poslanci, kot tudi civilna družba, da ta sovražni govor preprečimo, ampak mislim, da tukaj je največja odgovornost vlade, kjer bi lahko državljane z nekimi resnimi ukrepi pomirila, da so migranti tu, ampak da obvladujemo. Seveda bi lahko naredila tudi neke finančne zadeve malo lažje. Jaz verjamem, da nekdo za minimalno plačo 400 evrov ali za penzijo 400 evrov, ko bomo težko prepričali, da nek begunec pa lahko zasluži 800 evrov oziroma si zasluži 800 evrov mesečno podpore preko prehrane, preko prebivanja, preko socialnih zadev. In seveda ti ljudje so najbolj ogorčeni nad takšnim nepostopanjem vlade. Omenili ste tudi policijo in to, da bi potrebovali večje število policistov. Policija tudi v teh dneh, po eni strani je to stavka policije, po drugi strani na policiji zaposlujejo. Ja, mi mislimo, da vsem policistom ni potrebno dvigniti plače, kar je ena od strokovnih zahtev. Mi mislimo, da morajo predvsem tisti operativni oziroma terenski policisti imeti večje plače, predvsem pa potrebno poskrbeti za boljše in večje materialno opremo policije, kajti ne samo, če gledamo njihove vozne parke, predvsem, če gledamo, da policisti sami pravijo, da v bistvu niti nimajo ustreznega orožja, niti baje primanjkuje celo municije, tudi vojska se zelo, zelo podobnimi vprašanji so predstavlja, tako da, ja, na drugi strani pa očitno je pa ministrstvo za notranje zadeve sicer po našem mnenju veliko prepozno začelo zaposlovati policiste, ampak se veste, ko nekaj nuji nekaj narediš, ni dobro. To sem se že preko študentskega dela naučil, ko sem delal v eni lesnem podjetju, so rekli, ko se najbolj mudi, počakaj za 5 sekund, ker lahko narediš eno veliko neumnost. In ta vlada potem, ko predolgo premišljuje, na koncu pa naredi nekaj v hitrem momentu, samo zato, da bi dobila nek pozitiven feedback v javnosti, naredi neko neumnost. In sam pogrešam predvsem večji angažma ministrici za notranje zadeve, ki jo tudi v državnem zboru vidimo zelo poredko in se sprašujemo, kaj se dogaja na notranjem področju, kajti imamo samo državnega sekretarja, ki očitno obvladuje delo, ki bi morali upraviti tako predsednik vlade, ministrica za notranje zadeve, ministrica za obrambo in tudi minister za zunanje zadeve. No, ukvarjate se tudi z lokalno samoupravo in tukaj prihaja
precej polemik, predvsem na področju financiranja občin. Tukaj so glavrine, velika težava, ki so izpostavljene predvsem podeželske občine, saj jim je zmanjšalo sredstva. Ja, že pod prejšnjo vlado se je začel, po mojem mnenju, zelo nevaren trend upadanja povprečnine za slovenske občine. Sam sem mnenja, da na lokalni ravni se vsak evro najbolj pozna. Recimo, sam, ko prihajam iz Svete krajevne skupnosti Boštanj, ki ima 2500 prebivalcev, vemo, da vsak evro, ki ga dobimo ali strani občine ali pa strani države, dvakrat obrnemo. Tudi občina veliko bolj racionalno porablja svoje sredstva kot pa država. In sam sem že, mislim, da je februarja 2015 skupaj s poslanskim kolegom Zvonetom Lahom sklical nujno sejo odbora za notranje zadeve in lokalno samoupravo, kjer smo opozorili na to problematiko in takrat že pred sprejemanjem proračuna za leto 2015, takrat so deloma prisluhnili tem našim predlogom, ker smo bili tudi kritični, da ko je ministrstvo pripravljalo neke pozitivne ukrepe za občine, smo mi ugotavljali iz prakse, kajti kar nekaj ljudi nas je tistih, ki prihajamo ali iz občinskih svetov ali pa so bili po preteklosti z župani, da te učinki ne bodo tako pozitivni za občine. Nažalost pa je ta vlada pri proračuni za leto 2016 in 2017 bila še bolj trmasta, je še manj prisluhnila tako skupnosti in pa tudi združenje občino in seveda ni prisluhnila niti poslancem opozicije. Poslanske skupine SDS smo predlagali več amandmajev, tudi na koncu nekega spremljivega, da bi bila povprečnina vsaj takšna, kot je bila v preteklih letih, ampak vlada se je odločila nasprotno in nažalost znižala povprečnino, kar pa pomeni nižji standard za naše občanke in občane. Občine so se tako znašle v neki nezavidljivi situaciji, po eni strani nižje povprečnine, po drugi strani tudi nova finančna perspektiva. V prejšnji finančni perspektivi je bilo na voljo veliko evropskih sredstev za investicije, zdaj tega ni več, tako da na eni strani se znižujejo evropska sredstva, na drugi strani nižanje povprečnin. Kaj to pomeni za delovanje občin? Ja, jaz mislim, da ta vlada deluje nekako v smeri, ki je začrtal en bivši minister, gospod Virant, ko je hotel kar čez noč ukiniti manjše občine. Ta vlada pa želi preko finančne prisile prisiliti občine, da se bodo ali samo ukinile, ali pa se bodo manjše občine združevale z večjimi občine, torej da gremo v nasprotno smer, kot smo takrat šli, ko smo dopustili večje število občin. Ne bom se spuščal, ali je 212 prava številka ali ne. Mislim, da je dobra občina tista, ki zna sama preživeti. Je pa dejstvo, da ne samo, da ni evropskih sredstev. Mene je strah, da bo ta evropska perspektiva 2014-2020, ki je malo drugačna od prejšnje perspektive, ki je bila bolj naklonjena kmetijstvu, podeželstvu, infrastrukturi, sedaj pa ta bolj za mehke vsebine, ampak mi smo že v letu 2016 pa niti ni bilo še skoraj nobenega razpisa, tako da vsi župani in tudi občinski svetniki nestrpno čakamo na te evropske razpise, ampak vprašanje je, kdaj in kako bodo, ker je pa še manjša povprečnina, pa seveda župani ta prihodkovno in odhodkovno stran rešujejo na zelo različno in na koncu bodo verjetno občani tisti, ki bodo plačali večje stroške vrtcev, večje stroške vse v komunalnih storitev in vsega ostalega. Skratka, država vrčuje na državljankah in državljanih. Kaj pa menite o večjem povezovanju na nivoju pokrajin? Jaz sam sem zagovornik pokrajin, pa ne glede na to, ali je bile 3 ali pa 12, kot je bilo v tistem našem mandatu že predlagano, pa nažalost se ljudje niso odločili, da bi dalo podpore tistemu paketu pokrajinske zakonodaje. Sam osebno mislim, da bi morali dati pokrajinam več pristojnosti, vzeti določene pristojnosti tako strani občine, predvsem pa vzeti tiste pristojnosti strani države, ker imamo včasih občutek, da ljubljanski uradniki diktirajo tempo posameznim delom naše države. Posavje je tipičen primer, ker verjamem, da bi se znali znotraj Posavja zelo elegantno in pa konkretno zmeniti, kaj vse hočemo. Tudi vsak evro, ki bi prišel Posavje, bi veliko bolj racionalno
obrnili v naš prid, kot pa da nam nek ljubljanski uradnik reče, ne vi iz Posavja. No, Posavju se še vrneva nekoliko kasneje. Zdaj bi mogoče še malo v šolske vode šla. Kakšna je vaša ocena slovenskega šolstva? Ja, stanje ni rožnato. To pa poveže to, da v tem mandatu že koma naštejemo vse ministre oziroma bivše ministre, ki so želeli obvladovati ta resor in v bistvu, če gledamo, je vprašanj ogromno. Pa če gremo od vrtcev, osnovnošolskega izobraževanja, srednjošolskega, visokošolskega, pa tudi do ljudskih univerz, kar nekaj nujnih sej smo tudi v poslanski skupini SDS že obravnavali, naj se gre za financiranje osnovnih šol, zasebno javne šole, naj se gre za financiranje ljudskih univerz. Predvsem pa čakamo to, kar je vlada obljubila. Čakamo zakon o športu, čakamo zakon o visokem šolstvu, čakamo zakon o raziskovalni dejavnosti, kajti ne gre samo za neke sistemske zakone, te zakone imajo zadnje tudi veliko finančno vlogo in kljub temu lahko sklicujemo v Posavju okrogle mize z področja organiziranosti športa, ampak če ne bo finančnih sredstev, bo šport nažalost ostavlja neka rekreacija, bomo počasi lahko zaključili z vrhunskim športom, pa si vemo, da Slovenci smo najbolj enotni ravno ob uspehih slovenskih športnikov. Kaj prinašajo novi zakoni? Bolj urejeno stanje, definirano financiranje? Nažalost, ravno tega ne. Saj osnutki, ki se valjajo po ministrstvu, do katerih lahko dostopamo preko naših vez in poznanstev, kažejo, da bo saj področje športa še bolj neurejeno in bo denarja še manj. Kar se tiče področja visokega šolstva, imamo celo odločbo ustavnega sodišča, ki pa je očitno ministrstvo noče prisluhniti. Tudi na področju osnovnega šolstva imamo odločbo ustavnega sodišča, kjer sem sam bil dvakrat predlagatelj, da se zadeva reši v skladu z odločbo ustavnega sodišča, pa je koalicija skupaj z ministrstvom to zavrnila. Sedaj imamo celo pobudo, da se zasebno izobraževanje nekako ukini pod neko pretvezo, da javno ima prednost. Ja, absolutno. Jaz mislim, da javno šolstvo moramo imeti, ampak moramo imeti kakovostno. In jaz mislim, da namesto, da bi govorili o tem zasebnem ali javnem šolstvu, bi morali govoriti o tem, ali imamo dobro ali slabo šolstvo. Se pravim, na drugi strani pa so koalicijski poslanci sami sprejeli sklep, da pa naj bi pa ljudske univerze šle nekam na zasebno pod, da naj bi si država malo roko mile, pa ker ne vejo, kaj bi s temi ljudskimi univerzami, pa naj se same rešijo, kakor se znajo. No, tudi v Posavju se soočajo, šolstvo se sooča z različnimi željami oziroma mogoče mankom nekaterih programov, ki bi si jih želeli. Tu vemo, Brežiška gimnazija bi si želela mogoče športni program, pojavljajo se tudi želje za zdravstvene programe, kako je v Posavju? Ja, saj tukaj je posavska politika enotna, na srečo smo v tistem času, ko so še bile dovoljene sanje o fakultetah, tudi postavijo ta prostor oziroma čas, po mojem mnenju, dokaj dobro izkoristili. Sveda, jaz mislim, da vsak program, ki bi ga dobili v posavske srednje šole, bi bil dobrodošel in tukaj ni bilo nikoli nasproti med posavskimi poslanci in župani, ne glede na to, kje bi to bilo, ali bi izpopolnili prostor v gimnaziji, Brežicah ali ekonomski šoli ali v vseh šolah v Krškem ali pa morda tudi v Sevnici. Skratka, karkoli dobimo Posavje, bo dobro za posavske mlade pa tudi za njihove starše. Posavje je sicer poznano tudi po tem, da je nekako kmetijsko, občine so velike, veliko je kmetijskih površin, tudi vi delujete v parlamentu v okviru odbora za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Kakšna je vaša ocena kmetijstva na slovenskem? Ja, moram reči, da me je strah, da bo slovensko kmetijstvo eden izmed tistih dejavnikov, ki bo najbolj utrpel škodo te splošne gospodarske krize. Predvsem tudi, ker imamo ministra, ki zasleduje cilj, veliki kmetije, veliki vinogradniki in tukaj te manjši kmetije ogromno izgubljajo. Samo pogledamo primer
zakon o vinu, ki smo zelo nasprotovali v poslanski skupini SDS, manjši kmetje oziroma vinarji izgubljajo. Potem zakon o gozdovih, kjer si je minister Židan izmislil, po mojem mnenju, zelo neumne prevoznice, ampak še vedno veljajo, ravno letos aprila bo dopotekle ta prehodno obdobje. Z kolegom Zvonetom Lahom bomo predlagala zakon, da se te vrednotnice dokončno ukinejo. Tudi nekateri drugi manjši zakoni so bili v prid večjim kmetom, kar pa mislim, da je za slovensko samooskrbo in za slovenskega kmeta slabo. Kako pa bi morali, mogoče po vašem mnenju, v katero smer bi morali zapeljati to slovensko kmetijstvo? Je to večje povezovanje med manjšimi kmeti, mogoče bolj proti samooskrbi? Jaz mislim, da samooskrba je ena zelo zanimiva stvar, ampak imam občutek, da smo v preteklem obdobju, predvsem za spodbudami, ki jih Evropska perspektiva v prejšnjem obdobju dala na voljo, že zamudili ta čas, da bi lahko ne samo slovenskim kupcem, ampak tudi tujcem predstavili ekološke, biološke, kmetijske proizvode, ki jih imamo v Sloveniji. Sam osebno sicer mislim, da modeli, kot so razne kmečke tržnice, so super zadeva, ampak ja, ravno v tem povezovanju smo dali ogromno denarja, se mi zdi, da input, pa saj zaenkrat, oziroma output zaenkrat pa še ni pokazal tistega, kar bi moral, torej, da bi se slovenski vinari ali pa kmetici združevali. Na srečo imamo v Posavju kar nekaj dobrih zgodb, ki so tudi dober primer ne samo v Sloveniji, ampak tudi v tujini, kako tudi lahko manjši kmetje, predvsem vinari, za skupnim sodelovanjem uspejo ne samo znotraj slovenskega, ampak tudi evropskega trga. V Posavju je pravzaprav kar nekaj takih zanimivih projektov, tudi da nima posavska špajza, ki združuje manjše lokalne pridelovalce, pa tudi ti se soočajo s svojimi težavami. Ja, jaz mislim, da ta program posavska špajza je vsem posavskim občinam prinesel nekaj dobrega. In jaz upam, da tudi preko teh mehkih vsebin, ki jih nova evropska perspektiva prinaša, da bomo tudi področje kmetijstva dali še nekaj dodatna spodbudo, ampak se veste, ni vse v denarju in sam sem tudi dokaj skeptičen, da subvencija pa bo rešila recimo kmetijstvo ali kakšno drugo panogo. Jaz mislim, da mora biti predvsem davčno okolje znotraj države, pa manj birokracije, tista dva glavna modela, ki lahko naredita slovenskemu kmetu življenje veliko bolj enostavno in pa lažje. Se vam zdi, da davčna politika otežuje nekako manjše kmete, proizvajalce? Ja, ravno v teh dneh sem slišal dve zgodbi sevniških kmetov, ki bosta zaradi uvedbe davčnih blagajn za te manjše kmete opustila dejavnost na kmečki tržnici, kar se mi zdi pa škoda. Če se že gremo lov na sivo ekonomijo, se pejmo pri večjih podjetjih, ne pa da nekega kmeta, ki skuša preživeti iz dneva v dan, morimo z davčnimi blagajnami, ali bo listek pravilno izpolnjen in mu dajemo dodatno davčno delo, predvsem pa več birokracije. Tako da se včasih kmeti že sprašujejo, ali se več ukvarjajo z birokratskimi postopki ali pa z delom v kmetijstvu. Kako pomembno je za vas delo v lokalnem okolju? Imate tudi poslansko pisarno na domačem terenu? Ja, jaz sam osebno sem mnenja, da po tistim, ko so povedali poslanc, da je poslanec lahko tudi župan oziroma podžupan, da bi morali biti skoraj nujno, da so vsi poslanci nekoč bili ali pa so tekoče člani svetokrajevnih skupnosti, četrtih skupnosti ali pa občinskih svetov, kajti lahko si vrhunski profesor, vrhunski gospodarstvenik, vrhunski zdravnik, če nimaš neke širše slike, ki pa je najbolj opazna ravno na lokalnem področju, imaš najlažjo sliko. Mi kot občinski svetniki se seznanjamo od delovanja zdravstvenega doma do komunalne in vodo oskrbe, do problematike šolstva in kot občinski svetnik dobiš sliko, kaj vse se stavlja, bom rekel, vsa področja in potem, ko si poslanec, to veliko lažje doživiš preko delovanja v posameznih odborih. Tako da sam osebno sem mnenja, da
bi bilo potrebno nujno združiti lokalno in pa državno povezovanje poslancev. Pa se ljudje obračajo na vas s svojimi pobudami, je to pogosta praksa? Ja, jaz moram reči, da ta model poslanske pisarne pride zelo prav, sicer jaz sam osebno imam dvakrat na teden, dvakrat na mesec v ponedeljkih, ampak sem zelo odprt, tako da približno na teden opravim tam 5 do 6 sestankov z različnimi ljudmi. Naj si gre to, da me direktorica zdravstvenega doma povabi in pove, kaj vse želi, da bi se v Sevnici sprovedlo, pa do ljudi, ki pridejo z takšnim paketom kakšnih pravdnih zadev, ki želijo, če bi lahko karkoli pomagal na tem področju. Tako da zelo različen spektr in ravno to delo znotraj poslanske pisarne oziroma ta stik z ljudmi bi se mi dal največje energije, da lahko se počutim koristnega, ne pa, da sem samo nek poslanec v Ljubljani, ki prejema plačo, ampak da včasih, ko dobiš nek pozitivni odgovor strani ministrstva za nekega magari posameznika, da si naredil neko dobro delo. Ko ste že omenili direktorico zdravstvenega doma, aktivni ste bili tudi ob sprememba glede urgentnih centrov, glede nujne medicinske pomoči. Ta je v Posavju sprožila kar eno burno debato. Ja, takrat, ko se je začelo govoriti o tem, da bo treba počasi zaključiti izgradnjo urgentnih centrov, da pa bo ta za seboj potegnila spremembo glede službe nujne medicinske pomoči v Sloveniji, sem sam v poslanski skupini SDS predlagal in potem tudi naredil sejo odbora za zdravstvo. Na tisti seji je bilo ogromno tako direktorjev zdravstvenih domov, kot tudi županov, kajti nas skupen strah je bil, da bo ministrstvo sledilo tej politiki, da bomo imeli urgentne centre, vsi ostali pa bomo neki back-up sistemi. Tudi Sevnici in Krškemu je grozilo odzem nujne medicinske pomoči, pa vsi vemo, da je želja ne samo nas v Sevnici, pa tudi ljudi v Krškem, da bi imeli še bolj organizirano službo nujne medicinske pomoči. Na srečo smo, jaz upam, no, naredili vsaj toliko, da imamo vsaj to, kar imamo in da na primer prebivalci iz občine Sevnice lahko v nočnih urah ali pa čez vikende še vedno v nujnih primerih gredo v zdravstveni dom Sevnica, da se ni treba voziti v urgentni center v Brežice. Še ena od takih tematik, ki se pojavljajo na področju Posavja, je izgradnja hidroelektrarn, ta je v zadnjem času tudi precej v ospredju, še posebej glede poplavne varnosti v Posavju. Kakšno je tukaj, kakšen je vaš pogled? Ja, jaz mislim, da je treba hidroelektrarne na spodnji Savi čim prej dokončati. Tako se že menili, predvsem protipoplavna varnost je tista sekundarna raven, ki pa je zelo pomembna za občane. Seveda gre pa tukaj za, predvsem tudi za gospodarski vidik in jaz mislim, da ko bo do hidroelektrarne dokončane, bomo lahko dali morda še smisel turizmu ali vsemu ali kmetijstvu ob te naši reki Savi. Sam sem predlagal tako amandma pri sprejemanju zakona o koncesijah na spodnji Savi in pa tudi amandma pri proračunih za leto 2016 in 2017, da bi se zagotovilo teh 50 milijonov, ki jih vsi nestrpno čakamo, ali jih bo vlada pri naslednjem rebalansu sprejela. Nažalost, takrat nisem bil uspešen, sem bil tudi jezen tudi na posamezne poslanske kolege iz Posavja, da niso podprli teh predlogov, ampak jaz upam, da bomo vsi skupaj našli pravo pot in pravega naslovnika, da bomo potrkali na prava vrata, da bo Posavje oziroma dobilo dokončanje izgradnje hidroelektrarne na spodnji Savi. Preden zaključiva najin pogovor, mogoče samo še nekaj besed o povezavah. Prihajate iz Sevnice, tam pogosto opozarjajo na to, da bi za boljši gospodarski razvoj potrebovali tudi boljše cestne povezave. Ja, jaz osebno mislim, da kdor je blizu avtoceste, je samo vrata kamorkoli veliko hitreje in pa bolje odprta. Sevnica je lep kraj, ampak če hočemo priti ali v Ljubljano, ali v Zagreb, ali v Novo mesto, imamo slabo cestno povezavo. Sicer sam osebno sem zelo vnet zagovornik tretje razvojne osi, ampak glede na finančno situacijo
tako v državi, predvsem pa, kot sem že prej rekel, da Evropska perspektiva ne bo spodbudila infrastrukturnih projektov, sem zelo skeptičen, da bo ta tretja razvojna os prišla tudi v občino Sevnica oziroma Posavje. Tako da ravno prejšnji teden smo se s kolegom Zvonetom Lahom usedla in naredila nek osnutek, da bi sklicala vse postav oziroma vse župane in pa poslance na osi Sevnica Trebnje, kajti verjamem, da bi z neko manjšo rekonstrukcijo te ceste bila pot Sevničanov ali ljudi iz Mirnske doline v Ljubljano veliko lažje. Tako da, sram, če ne gremo z velikimi projekti, pa lahko z manjšimi projekti naredimo tudi nekaj dobrega. Tako in tukaj bova za danes zaključila. Tomaž Liset, hvala za pogovor. Ostanite z nami, spoštovani gledalci, cenjene gledalke, saj se vrnemo že čez nekaj trenutkov, ko se mi v studiu pridruži poslanec Igor Zorčič. Z nami v studiu pa že pozdravljam poslanca Stranke modernega centra Igorja Zorčiča, ki prihaja iz Brežic. Lepo pozdravljeni in dobrodošli, gospod Zorčič. Lep pozdrav tudi vam in vsem gledalcem. No, v tem mandatu ste tako rekoč sveži poslanec. Kakšni so bili občutki ob izvolitvi v državni zbor? Poglejte, zagotovo je bilo nekaj veselja. Volitve so se zgodile relativno hitro in pravzaprav je bilo neko zadovoljstvo, da smo v tistem kratkem času v skupini, ki se je oblikovala v Brežicah, uspeli narediti ta rezultat. Recimo, da po nekaterih ugibanjih 80% rezultata volitev prinese glava stranke, ne glede na stranko. Če temu tako, potem sem zadovoljen, da smo mi tistih 20% izkoristili do maksimuma. Seveda pa je ob tem bil tudi en tist občutek, da se pravzaprav lotevam nečesa, ki včasih ne bo prijetno. Vsem je znano, kakšna je situacija v Sloveniji in pač temu primerno je bilo tudi ob samih rezultatih potrebno ohraniti neko zadržanost in pozitiven pogled v prihodnost. In pa vseeno ste pričakovali izvolitev? Glejte, moram reči, da se nisem nikoli s tem ukvarjal v času trajanja volilne kampanje. Pravzaprav je šlo samo za to, da naredimo vse, kar se da v tistem kratkem času storiti. Mogoče ste ob vstopu v državni zbor zdaj nekako novinec, pa vseeno niste čisto novinec na političnem prizorišču. Začeli ste že pred nekaj leti najprej pri stranki Zares, sledil je pa zdaj tudi stranka Modernega centra. Lejte, no, še vedno sem v neki državni politiki novinec, ne? Oziroma sem bil ob nastopu te funkcije. Kar se tiče Zaresa, je zadeva potekala tako, da sem pač ob neki priložnosti na delovnem mestu me ena od kolegic poprašala, če bi sodeloval pri organiziranju oziroma ustanavljanju lokalnega odbora v Brežicah, v kar sem privolil. Tudi tista zgodba se je zdela na začetku zelo v redu, ampak dejansko se je potem pokazalo, da so nekateri od vodilnih v tisti stranki nosili neke nahrbtnike, za katere niso povedali vsem svojim članom. Moram pa reči, da se je moja vloga v tej stranki omejila strogo na delovanje v lokalnem odboru, pa še to, bom rekel, zelo kratek čas zaradi drugih službenih obveznosti. Kako pa potem pri stranki Modernega centra, kaj pa vas je tam prepričalo? Lejte, pravzaprav po tisti zgodbi sem jaz dobival vabila tudi v neke druge stranke, ki so se takrat ustanavljale. Glede na tisto preteklo izkušnjo sem imel tudi tam pomislek, da se bo nekdo znašel z nekim nahrbtnikom, katerega razkritje ne bo všeč nobenem v slovenski javnosti. Pri stranki Modernega centra pa je bila zadeva morda drugačna. Vodja je bil nekdo, torej Miro Cerar, ki je imel nek moralni in etični kapital, to je tisti izraz, ki nam ga dan danes radi spodnašajo, pa vendarle mislim, da ga še vedno ohranja, sploh če pogledamo politiko za 15 let nazaj, mislim, da mu to ni mogoče ničesar očitati. Kakšen je torej vaš pogled na to, kakšen mora biti politik, njegova osebnost, motivi? Motivi predvsem ne smejo biti v smislu, šel bom v politiko zato, da se bom, ne vem,
okoristil. Ne. To je prva stvar. Jaz mislim, da tudi take ljudi lahko prepoznamo v politiki, ne glede na stranko. V vsaki stranki se prej ali slej najde en tak, ne nazadnje stranke so neke organizacije, ki združujejo ogromno ljudi in dejansko ni mogoče ob tej zakonodaji vsakega do te mere preveriti, da bi rekel, ta je pa popolnoma čist, pa hkrati je še sposoben in dober in ne vem kaj vse. Skratka, temeljni motiv mora biti vsakemu, da ga politika zanima in da si želi skozi to politiko doseči neke cilje, s katerimi bo zadovoljen tako on kot neka njegova širša skupnost. No, politiko vstopi nekako na državni parket, se njegovo življenje spremeni, tudi delo se spremeni. Kako se je spremenilo vaše delo, pravzaprav kako zdaj delujete, kako izgleda vaš delovnik, dnevni, tedenski, mesečni? Delovnik izgleda tako, da v ponedeljkih je čas rezerviran za delo v poslanski pisarni, ki jo imam odprto v Brežicah, v stavbi upravne enote. Razen en teden v mesecu, ko traja redna seja državnega zbora. Izjemoma je poslanska pisarna zaprta morda zaradi kakšnega dopusta ali pa zaradi kakšne izredne seje. Med tednom, kadar ni te redne seje, tedenske redne seje, ki je enkrat v mesecu, se poslanec v glavnem ukvarja z delom v delovnih telesih in z delom v poslanski skupini. Se pravi, med tednom od torka do petka delujemo v različnih delovnih telesih, kadar tega ni, so razni sestanki, bodi si v poslanski skupini, bodi si na stranki. Katere prednosti vam prinaša to delo? Predvsem v pogled v nastajanje zakonodaje. Glede na to, da sem se s tem že prej ukvarjal, je pravzaprav delo z tega stališča zelo zanimivo. Vas spodbuja, vam širi znanje? Absolutno, absolutno. Prav zanimiv je ta pogled v to, kako pride do nastanka enega zakona, kako pride do osnutka, kako potem pride do pripomb, beri kritiziran tega zakona iz ene strani ali druge ali iz petih strani in potem kaj iz tega vse skupaj nastane. Govorim tako o tisti interesni javnosti, kot o potem politiki, o strankah, ki dajo pripombe, ki vlagajo amandmaje in podobno. No, poleg prednosti so zagotovo tudi slabosti? Zagotovo. Lejte, ko stopiš v politiko, se odrečeš delu zasebnega življenja. Pravzaprav, mogoče je bilo najbolj zanimivo pri vstopu v politiko oziroma v državni zbor ta odnos javnosti, splošne slovenske javnosti do politikov, ki ga zaznaš bolj, če prideš nov v parlament, kot pa če si že nekaj časa tam. Skratka, želim to povedati, da tudi jaz sem eden od, ne vem, 2 milijonov državljanov. Odločil sem se, da bom kandidiral za poslanca na listi ene od strank. In čez en mesec sem že bil v takem nekem negativnem mnenju, dela seveda, to dela neke javnosti, neke bolj kritične, kot tista stara garnitura, tisti poslanci, ne vem. Skratka pa se, jaz sem od ljudi in za ljudi tako kot vsi ostali. Se nisem prišel z vesolja ali pa nisem tam predeterminiran v nekem političnem okolju. Skratka, mi smo vsi ljudje in naše odločitve so tudi, bom rekel, takšne, ki bojo determinirale ali pa odločale o usodi tako nas kot vseh ostalih. Mislim, nismo v ničemer ločeni. In to mi je bilo malo presenetljivo, kako, bom rekel, dobiš tako je nek, recimo temu, da si recimo nek žik, ne, ti si politik. Imate tako občutek, da javnost nekako vam daje negativno konotacijo zaradi tega, kar delujete, recimo? Imam ta občutek, pa ne meni osebno, jaz mislim, da vsej politiki, ne, in to je velik problem zaradi tega, ker težko potem dobiš neke nove kadre za neke politične funkcije, kjer je potrebno politično nekoga nastaviti, da bo dobro upravljal delo, ker si vsak reče, lejte, zakaj? Odrečem se določeno delo zasebnosti in takoj bom dobil žig, da sem, ne vem, te ali one politične pripadnosti. Ne? Katere so sicer teme, s katerimi se največ ukvarjate v parlamentu? V dosedanjem delu mislim, da je najbolj zaznamovalo delo, ne glede na to, da sem mogoče fokusiran
kot predsednik odbora za infrastrukturo, okolje in prostor na to področje, mislim, da je vseeno naše delo najbolj zaznamovalo sprejemanje proračuna, rebalansa proračuna za 2015 in proračuna za 2016 in 2017. Zakaj? Zaradi tega, ker vsem je znano, v kakšni kondiciji je naša država in ukrepi, ki jih moraš sprejeti, da bi država splavala iz tega, so pač zelo nepriljubljeni. Jaz vam lahko povem, da ne glede na to, da smo potem doživljali neke kritike iz te ali one javnosti ali iz, ne vem, politiko na lokalnem nivoju, to so odločitve sprejeti tak zakon, ki so zelo težke za vsakega poslanca. To ni kar tako, da prideš pa pritisneš gumb. Država, pač mi moramo ta proračun, in mislim, da smo tudi ga, nastaviti tako, da se izkopljamo iz teh dolgov in da pravzaprav naredimo neko podlago za generacije, ki bo prišle za nami. Omenili ste, da delujete kot predsednik odbora za infrastrukturo, okolje in prostor. Tukaj je kar nekaj pomembnih projektov, konkretno tudi v Posavju teče nekaj projektov, ki so pomembni ne samo za Posavje, ampak za celotno državo in tudi mogoče čez meje. Vaše mnenje, kateri so tu glavni projekti, tako za državo, kot tudi potem tukaj za Posavje? Glavni projekt ta trenutek je zagotovo izgradnja verige hidroelektrarn. To pa zato, ker je vir financiranja v infrastrukturo, v hidroelektrarne, vsak mandat ali pa vsak proračun zelo problematičen. To so zadeve, ki se iz proračuna zelo, zelo težko financirajo. Ne? To bi moral biti nek tretji vir, ne vem, bodi si po vzoru Darsa, recimo, ki se ne šteje v javni dolg, ko pa država to da iz proračuna, bodi si da neposredno ali se zadolži, se to vse pozna v samih številkah proračuna. In recimo konkretno HE Brežice imamo v letošnjem letu zagotovljenih v proračunu 30 milijonov evrov, potrebujemo jih še preko 50 milijonov evrov. Če bi se država zadolžila za teh 50 milijonov evrov, se to pozna spet pri javnem dolgu, se pravi, gre za zadolžitev države, potem se pozna pri primankljaju. Skratka, pri vseh teh postavkah, ki si jih država želi izboljšati, že z namenom, da se lahko v nekem srednjeročnem obdobju ceneje zadolžuje. In država je bila, recimo vlada je bila pri tem v zadnjem letu zelo, zelo uspešna. Se pravi, proračunsko porabo je, bom rekel, tudi ob velikih kritikah, spravila na to raven, da so bonitete države bistveno zrasle in se lahko bistveno, bistveno ceneje zadolžuje na mednarodnih trgih, kar pomeni, da smo že po tej luči privarčevali na stotine milijonov evrov. Kaj pa to pomeni za to ubogo brežiško hidroelektrarno oziroma njen financiranje infrastrukture? Zadeva je šla do te mere, bom rekel, da smo morali, pravzaprav je to ministrica za okolje, je organizirala sestanek ministrov, ki recimo, ki se dotikajo te teme, to je ministrstvo za infrastrukturo, Svrka, potem mislim, da je bil minister za javno upravo tudi na tem sestanku. Skratka, poskuša se najti ena rešitev glede financiranja, glede tistih manjkajočih 50 milijonov evrov. In nekje na načelni ravni je ta rešitev že, bom rekel, nekje dognana do konca. Meni je tudi sam predsednik vlade, ki je potem to, bom rekel, te ugotovitve nekako sprejel in se z njimi poučil, mi je zagotovil, da ta sredstva bodo najdena. Verjetno pa, bom rekel, v nekem obdobju, mogoče ne bo 50 milijonov, takoj, ko bo teh 30 porabljenih, ampak mogoče najprej 25, pa potem 25. Seveda odvisno od teh proračunskih zmogljivosti.
Ja, rok za izgradnjo naj bi bil nekje konec leta. Predvsem tu opozarjajo na poplavno varnost, ki naj bi jo uredila izgradnja te hidroelektrarne. Vemo, da v Posavju je v preteklosti večkrat prihajalo do poplav in tudi do večjih škod, kar se je spet pokazalo na proračunu. To je res. S tem se absolutno strinjam. Razlika med opozarjanji na protipoplavno varnost danes, pa kdaj prej, ko tega morda niti ni bilo, je v tem, da se pravzaprav nekdo opozarja na nekaj, kar bi moralo biti storjeno že pred 5 leti. In jaz ta opozorila, jaz se absolutno zavedam, lejte, ne nazadnje, jaz sam živim v enem od teh krajev, ki je podvržen vsakoletnim poplavam. Problem tega je, jaz tako vidim, je, da so bila ta opozorila bolj namenjena nekemu kritiziranju, vse vprek, nihče se pa ni vprašal, zakaj pa to že ni narejeno. V Krškem v zadnjih letih pravzaprav se je nekako popravila poplavna varnost. Vemo, ko je bila izgrajena hidroelektrarna Krško, tudi ko so bile vode visoke, potem ni bilo več tistih velikih poplav. To naj bi se popravilo tudi z izgradnjo Brežiške hidroelektrarne. Ravno to so prišla opozorila, da če ne bodo financiranje zagotovljeno pravočasno, da se zna zgoditi, da voda recimo prebije nasipe in potem bodo ponovno te poplave. Mogoče z tega vidika je pomembno, da se te stvari prioritetno prišlejo. Zagotovo. Zaradi tega, ker je nasip že v gradnji in če ne bo, ne bom rekel, narejen v enem šusu, po domače povedano, se zna zgoditi, da pride do visokih voda. Tudi tako se lahko to zgodi, ampak če se pa to podaljšuje, se pa ta verjetnost še povečuje. Tako da to je eden od, bom rekel, velikih faktorjev, ki narekujejo vladi, da mora ta sredstva zagotoviti. Drugi so pa seveda tudi ta škoda, ki nastane za energetsko podjetje, če ne bo imelo izza hidroelektrarne bazena. Posavje je pravzaprav nekako energetsko obarvano. Tukaj so hidroelektrarne, tukaj je termoelektrarna in tukaj je tudi jedrska elektrarna Krško. Ta je projekt ne samo slovenski, tudi hrvaški. Tudi na tem področju se pojavlja pravzaprav veliko nekih kritik, polemik, jedrska energija za, proti. Kakšno je vaše mnenje? Jaz mislim, da pravzaprav naše neko strankarsko stališče je, da bi glede vprašanja izgradnje drugega bloka bilo potrebno razpisati referendum. To pa zaradi tega, ker imamo relativno slabe izkušnje iz preteklosti, ko smo vlagali v neko drugo elektrarno, pa nas je zelo drago stala, pa ne vemo, če nas ne bo še v prihodnje zelo, zelo drago stala. Se pravi, tu mora biti finančna konstrukcija popolnoma vodotesna. Sicer pa, če me vprašate, ali sem za ali proti, lejte, mi imamo tle visoko radioaktivne jedrske odpadke, ki pravzaprav, v katerih rešitev je tudi v primerjalno v svetu ni nikjer dorečena. Ne? Zdaj te jedrske odpadke ostanejo, ali visoko radioaktivne jedrske odpadke ostanejo na mestu, ali jih bom rekel, zabetonirajo v neke kasone, ampak na koncu ti moraš to imeti. In te visoko jedrske radioaktivne odpadke ostanejo radioaktivni, ne vem, na 10 tisoč let. In že njihovo vzdrževanje nekaj stane. In če je to možno financirati z obratovanjem neke nove jedrske elektrane, jaz ne vidim nobenega razloga, da se temu ne bi pristopilo. Sicer pa kot predsednik odbora za infrastrukturo, okolje in prostor, se ukvarjate veliko s prometom, tako cestnim, železniškim, vodnim in ostalim. Na območju Posavja je tukaj aktualna predvsem tretja razvojna os. V Sevniški občini opozarjajo, da bi si želeli boljše prometne povezave, da bi to spodbudilo tudi njihovo, recimo, gospodarstvo. Se strinjam. Vlada bom rekel, in ta koalicija nasploh namenja tudi te tretje razvojne osi več pozornosti. Sicer, bom rekel, najmanj v tistem delu, ki gre od Celja proti Dolenjski avtocesti. V postopku umeščanja je zapravo trenutno zgornji del, severni del te tretje razvojne osi, to je na področju Braslovč pa potem dol do avtoceste. Zgornji del te, bom rekel, od Velenja proti Slovenj Gradcu je že umeščen. In
kot je v navadi v Sloveniji, seveda, ne glede na to, ki je neka cesta umeščena, najdemo cel kup nasprotnikov in zaradi tega se vse to tako zavlačuje. Kar se tiče Sevnice in povezave v Posavju, jaz mislim, da bi morali najprej pristopiti k temu, da se pravzaprav še ne razmišlja o nekih avtocestah, ampak da se uredijo neke obvoznice za vse te kraje in mreko cesti, ki so bolj pretočne in po katerih lahko hitreje vozimo. Zdaj, ena od prioritet trenutno je tudi ta, da se prostorsko mesti povezava med Brežicami in Krškim, recimo. Skratka, na tem področju se dela, jaz mislim, da morda premalo, ampak ne nazadnje izhajamo iz tega, kaj Slovenija kot celota potrebuje. Da omenim še to, bistveno bolj se pa napreduje tudi na področju južnega dela te tretje razvojne osi, to je od Novega mesta proti Beli krajini, kjer se načrtuje pravzaprav nek predor skozi Gorjance do Malin in verjamem, da bojo te odseki, ki so še bolj kritični, pravzaprav obravnavani prioritetno. Kaj pa sicer stanje slovenskih cest? Vemo, da direkcija za ceste je imela kar veliko luknjo v svojem proračunu in da nekaj časa so zato kar zastali nekateri projekti, ki bi bili nujni za izpeljavo. Kako je trenutno stanje? Res je. Slovenske ceste so se zadnjih 10 let pošteno zanemarjale. Situacija je takšna, kot je. Aktualni minister za infrastrukturo je obelodanil pravzaprav nek predlog zakona, po katerem bi se določen znesek iz cene goriva namenil za obnovo te infrastrukture. To je tako imenovani bencinski cent. Seveda je že v začetku naletel na pomisleke ministrstva za finance, ki pravi, da to nekako nasprotuje načelu integralnosti proračuna. Se pravi, ministrstvo za finance si nekako se ne samo v Sloveniji, moramo razumeti, to je tudi v tujini, nekako šteje, da je ono tisto, ki pravzaprav odloča, kam naj gre določen denar iz proračuna v skladu z neko politiko vlade in državnega zbora. Če pa ti daš določen cent že za določen namen, je pa pač v tem delu nekdo omejen. Ne? In jaz osebno sem pristaš uvedbe tega centa, seveda morda ne v taki višini, kot je določena, to naj bi bilo najprej 3, pa potem 6, pa potem 9 centov, ampak tudi ne na račun cene goriva. Vse na zadnje se lahko zmanjšajo trošarine v tem delu, če se to izračuna, da je to potrebno. Vete, ker mi, če imamo neko previsoko ceno goriva, potem se nam zgodi to, da ne vem, te, ki so v potniki v tranzitnem prometu, vozniki v tranzitnem prometu, da potem točijo gorivo v tujini. Tako da to je vedno, cena je vedno nek izračun. In jaz sem zauvedel bencinskega centa, če je potrebno, tudi na račun trošarin, se pravi, da se cena nič ne poviša. Kaj pa s tem dosežemo? Dosežemo to, da imamo dolgoročno znan vir financiranja za te ceste, ki jih je več kot nujno potrebno, mislim, ki jih je potrebno obnoviti. Mogoče kateri so še prioritetni projekti državni na področju infrastrukture? Tekoči so izgradnja avtoceste Draženci-Gruškovje. Ta dela že potekajo. Potem pa seveda drugi tir. Ne? Drugi tir je ena zadeva, ki so jo prejšnje vlade, bom rekel, delale bolj, tak bom rekel, po neki sili razmer. Nekateri ministri so celo rekli, da se ne bojo s tem tirom ukvarjali. Danes slišimo celo predstavnike iz njihovih strank, ki so zelo kritično do tega, zakaj še tega drugega tira ni. Ampak vedeti moramo, da gre za projekt, ki je načrtovan tako, da bo pač zelo, zelo drag. Ne? In jaz si tudi kot poslanc, če bomo dobili v tej smeri kakšen zakon, ki narekuje nekakšno poroštvo države, mislim, da bom takrat zelo previden pri tem. Skratka, upam, da bo finančna konstrukcija zelo vodotesna in da se ne bomo spustili v nekaj, kar bo naše državljane stalo še naslednjih let, ne vem koliko. Ne, nazadnje smo dobili tudi opozorila OECD oziroma neko njihovo študijo, ki pravi, ja, po 50 letih bo še vedno nekako 500 milijonov, recimo temu, izgube, ne,
si niso rekli ne graditi tega, rekli so, ali lahko država ta bez znar da kam drugam, pa se morda bolj povrne. Ne? Jaz mislim, da mi ta drugi tir vsekakor potrebujemo. Res pa je, da trasa je pač takšna, 20 km predora, viadukti, skratka, izredno draga in moram reči, da v zvezi s to traso sem zelo slabe volje. Tako, toliko o infrastrukturi. Sicer delujete tudi na drugih področjih, predvsem povezanih z vašo profesionalno podlago, če lahko temu tako rečemo. Delujete v mandatno volilni komisiji. Kaj so njihove glavne naloge? Volitve imenovanja. Najbolj, najbolj pestre so verjetno recimo seje, kjer obravnavamo predloge sodnega sveta za imenovanje sodnikov. To se je v zadnjem času, so te seje se kar podaljšvale. Del poslancev je namreč na stališču, da so ti predlogi, ki jih predlaga sodni svet, nekako preskromni, da ne vemo, koga volimo, da mi samo pritiskamo gumbe v državnem zboru. Po drugi strani imamo pa takšno ustavno in zakonsko ureditev, da sodni svet je tisti, ki ga predlaga. Zdaj, če ti je všeč, ti je všeč ta kandidat, če ti pa ni všeč, pa glasuj proti. Ne? Ampak, da se to je, moraš biti zelo previden, ker če nekdo glasuje proti tistem predlogu, ki ga neka kvalificirana institucija imenuje, potem pa nekdo, sploh nekdo v parlamentu, pa se z nas zgodi, da smo že pri političnem kadrovanju. Ne? Tako da to je ena tema, ki bo burila duhove, po mojem, še naslednjih par let. No, poleg tega pa pod vašim okriljem ne deluje, ampak nekako nadzorujete oziroma spremljate delo Komisije za preprečevanje korupcije. Tudi glede tega smo imeli ene par pestrih sej, zdaj zakon o integriteti in preprečevanju korupcije določa, da državni zbor nadzira delo oziroma ne delo toliko, ampak premoženjsko stanje članov Komisije za preprečevanje korupcije in zdaj oni so se vprašali, kako boste vi nas nadzorovali, če mi vas nadzorujemo. Ne? In to je ena debata, ki je odprta. Jaz ne vem, v katero smer se bo razvila, ampak vsekakor sem prepričan, da tudi oni potrebujejo na nek način svoj nadzor. Zdaj, ali smo to mi tisti, ki smo kompetentni in kvalificirani za to, glede na to, da smo nadzorovani z njihove strani ali ne, to je stvar premisleka. Morda tudi v tej smeri, da se kdaj ta zakon spremeni, pa se nekako drugače doreče, da se ne bomo preklali okrog tega. Korupcija v zadnjem času je nekako udarna tema v Sloveniji. Vemo, da po raziskavi družbe Ernst & Young iz lanskega leta se je Slovenija uvrstila na drugo mesto za Hrvaško po stopnji korupcije v poslovnem svetu. No, pred tremi leti je bila ta stopnja v Sloveniji še višja, smo bili na samem vrhu. Kakšno je vaše mnenje o tem kot pravnik? Lejte, zdaj te raziskave so nekako narejene na podlagi nekih anket, kjer sprašujejo poslovneže in potem te poslovneži dajo neke svoje izkušnje v to anketo. Problematično za recimo mene kot nekoga, ki sem član nekega zakonodajnega telesa, je, da si s to anketo ne morem pomagati prav veliko, če ti, ki so recimo temu povedali, ne vem, eni družbi kot Ernst & Young, da je v Sloveniji korupcija, če ne povejo, kdo, in kje in kdaj. Nam to potem nič ne pomaga. To so potem samo rekla kazala. Če pa se pove, potem je pa seveda stvar sodiš, da obsodijo, da če se, ne vem, če so pri tem neuspešno povejo, zakaj niso nekoga obsodila in mi bomo to zakonodajo tako spremenili. Dokler je pa to na tisti ravni, ja, Slovenija je vse skorumpirano, no vem, pa ne pove, kdo, koga, kaj in zakaj, potem res ne moramo nič pomagati. Kje pa tukaj notri pa še potem Komisija za preprečevanje korupcije? Tudi Komisija za preprečevanje korupcije deluje na tem principu, da pravzaprav obravnava tisto, s čimer je seznanjena. Ne vem, ali sama, ali jo kdo seznani, nekaj napravi po uradni dolžnosti, ampak če tudi ta komisija ne dobi teh inputov, teh informacij, kje, kaj, kdaj se je zgodila ta korupcija, koga je možno podkupiti, potem ne more noben pomagati. Potem imam občutek, da tisti, ki kritizirajo državo v tem smislu,
morda včasih tudi izkoriščajo to možnost korupcije, pa zaradi tega ne povejo. Kaj pa, kje pa tukaj notri sodstvo pa še? Slišimo ravno na področju korupcije, ko pride do kakšnih sojenj, pa slišimo tudi to, da mogoče sodstvo ni ravno nepristransko, da, se, da imajo priljubljene na eni ali na drugi strani? Ne, jaz ne bi rekel, da ni nepristransko. Če bi bilo pristransko, potem lete, lahko ugotovim, da sodstvo kritizirajo vsi politiki ali pa večina politike, leve in desne. Ne. Morda so eni bolj zadržani, pri tem eni so zelo, zelo odkriti. Sodstvo se je, delo sodstva se je izpostavilo v večjih primerih, najprej skozi tiste sodne zaostanke. Tam se je že rekel, 10 let nazaj začelo delati na zmanjšanju sodnih zaostankov in mislim, da so te v veliki meri zmanjšani. Potem se je pa delo pravosodja izpostavilo v nekih javno odmevnih zadevah. To so bile zadeve, kjer je šlo bodisi za neke velike kriminalce, ki so, ne vem, se ukvarjali s preprodajo drog, bodisi da šlo za politike. In tam, ko se je šlo za politike, smo lahko ugotovili, da pravzaprav odziv ni bil recimo temu medo te politike, ampak se je soočil z sodstvom in začel obračunavati z njim na vseh frontah. No, za ugled sodstva to je to kar udarec. Lejte, jaz, če mene vprašate, kaj bi v prvi vrsti poleg nekih zakonodajnih stvari, ki smo jih že sprejeli v tem mandatu, to je to, da smo povišali kazni, naprimer za korupcijska kazniva dejanja, bi bilo potrebno, če se mene vpraša, da sodstvo nekako poveča oziroma napravi močnejšo svojo službo za komuniciranje z javnostjo. Veste, mi smo imeli zadeve kazenske, kjer je, ne vem, bil ali bodi si, tako sem rekel, kakšen preprodajalec drog, ali pa politik, kjer je imel tiskovne konference, proteste pred sodstvom. Sodstvo je bilo pa tiho. Vete, pa kaj si potem ljudje mislijo? Pa povejte nam, zakaj je tako, zakaj ste se tako odločili. Se mi vsi vemo, da je sodstvo javno, ampak jaz ne morem iti v sodno dvorano, če je nabito polna. Ne? Tudi novinarski prispevki so, to je že prenešeno, ne? To je že nekdo nekaj slišal, pa potem povedal dalje, so lahko bolj manj točni. Najdirektno sodstvo skliče tiskovno konferenco, tako kot je policija, ko nekoga aretira, pa naj pove, zakaj so se nekaj odločili. In to je njihov glavni problem. Kaj pa sicer vaša ocena delovanja sodstva? Po moji oceni so te, se zadeva na področju sodnih zaostankov bistveno izboljšuje. Je pa še vedno problem rekel, neke neenotne sodne prakse. Tukaj je še veliko prostora, te zadeve se lahko izboljša, se pravi eno sodišče sodi v primerljivi zadevi drugače kot drugo. To pomeni, da mora nekdo, ki je udeležen v tem postopku, iti, ne vem, do vrhovnega sodišča, da potem ugotovi nek zaključek, kakšna je sodna praksa na območju Republike Slovenije, ampak to je seveda povezano s stroški, pa ne nazadnje tudi z živci. In tukaj verjamem, da ima sodstvo še veliko prostora, da se izboljša. Mi smo v državnem zboru seveda pripravljeni prisluhniti vsakim dobrim predlogom z te strani, ampak moram pa reči, da nekaj smo že sprejeli, nekaj sprememb zakonodaje, nekaj jih pa še bomo. Tako da jaz verjamem, da bo zadeve šle v pravo smer. Mislim pa, da je predvsem bistveno, da se sodstvo čim bolj nekako zaščiti pred politiko, ker ste videli že, kaj se zgodi, če se spraviš na politika. No, tudi vi imate že svoje osebne, predhodne, profesionalne izkušnje, tako na področju sodstva, kot tudi svoje odvetniške prakse. Kakšne so usporednice nekako med delom odvetnika, med delom poslanca? Predvsem se srečujem z enako materijo, se pravi z zakoni. Verjamem, da te pretekle izkušnje pomagajo, da se bistveno lažje lotim branja enega zakona. Najdem tudi napake na zadnje, kar obravnavali smo v tem mandatu kar nekaj zakonov, ki se njih redno uporabljajo, ne vem, zadnjih deset let. Pred odvetništvom sem bil še strokovni sodelavec na okrožnem državnem tožilstvu v Krškem, se pravi, smo imeli kazensko zakonodajo, kot odvetnik sem imel cel kup druge zakonodaje, skratka,
To so materije, ki mi je zelo blizu in se zelo hitro kritično lahko opredelim do nje. No, na začetku ste že omenili, da kot poslanec delujete tudi doma, imate poslansko pisarno v Brežicah. Komu je namenjena? Čemu je namenjena? Ali se ljudje pogosto obračajo na vaš? Kakšne so njihove pobude? Namenjena je vsem državljanom, prav zato, da pridejo s pobudami, da povejo svoje kritike, s čim niso zadovoljni, kaj bi bilo po njihovem potrebno spremeniti. Name se obračajo različni ljudje, bodo si zaradi, ne vem, nizkih pokojnin ali zato, ker menijo, da se jim je zgodila kakšna krivica, pa so morda tudi takšne zadeve, ki jih je pravzaprav potrebno nekako preposlati na neko sodno vejo oblasti ali pa kaj podobnega. Ali pa, ne vem, recimo temu ljudje iz raznih krajevnih skupnosti, ki imajo probleme za to cesto ali ono cesto in podobno. No, sicer to podrobno poznate, ker delujete tudi v občinskem svetu kot svetnik. Kako pa tam poteka delo oziroma kakšne so usporednice med delom v parlamentu, v občinskem svetu, kateri so tudi potem glavni občinski projekti? V delu v občinskem svetu moram reči, da je do neke mere kar podobno podobno delo v državnem zboru. Zdaj, morda se razlikuje v tem, da ne vem, če gre za kakšno zadevo, kakšen projekt iz nekega, ne vem, lokalnega območja, iz kakšne vasi, potem tam svetniki, ne glede na stranke, stopijo skupaj in tu se potem, bom rekel, tista neka strankarska disciplina popolnoma izniči. Sicer pa razlika morda v tem, da je naša drža, sploh svetnikov stranke Modernega centra, da je nekako bolj opozicijska v občinskem svetu. V njem namreč župan pač z svojo stranko, pa z določenimi ostalimi listami, sestavlja večino in dejansko je v tem pogledu vloga bistveno drugačna od tiste, ki jo imamo tam. Sicer pa mislim, da tudi tam pride do tega, da se veliko stvari, ki, pri katerih je občina neuspešna, se potem skuša zgovoriti na mene kot na poslanca ali pa na vlado. Skratka, te obravnave in seje so zelo pestre v tem pogledu. Preden zaključiva najin pogovor, se dotakniva le še begunske krize. Živite v občini, ki jo je ta begunska kriza nekako najbolj prizadela. Kakšen je vaš pogled na razmere v tej sliki, na odziv države, pa tudi na prihodnje korake, ki naj bi jih nekako v prihodnosti vzeli? Lejte, jaz mislim, da je odziv države ustrezen. Moramo vedeti, da vse tiste akterje, vsi tisti akterji, ki nekako pomagajo blažiti posledice te begunske krize, so pravzaprav pod okriljem države. Bodi si, da gre za policijo, vojsko, civilno zaščito, ne nazadnje tudi morda Rdeči križ. Skratka, vse, kar se dogaja v zvezi s tem, je pod okriljem države. Problem vidim predvsem v tem, da se tudi to področje zelo politizira. Nekateri si skušajo neke politične točke pridobiti na ta račun. Konkretno, recimo, če pogledamo, zdaj imamo neke proteste proti nastanitvenim centrom v Kidričevem, pa v Šenčurju. Lejte, takšni nastanitveni centri lahko oblažijo tudi begunsko krizo v Brežicah. Ampak nekdo, bom rekel, iz politike onemogoča to, da bi se ta situacija, bom rekel, speljala tudi v teh nekih nastanitvenih centrih, hkrati pa v lokalnem okolju kritizira državo, češ da nič ne naredi. Ne. Skratka, tu se zadeve zelo, zelo politizirajo in mislim, da ljudje morda ne dobijo pravo sliko, kar je pa bistveno, je, da se lahko vsi vprašamo, kje je, ne vem, kakšna evropska država po vprašanju begunske krize, kje je Avstrija, kje je Nemčija in potem kje smo mi. Lahko ugotovimo, da je zadeva še vedno zelo znosna,
upajmo pa tudi, da bo taka ostala, ker zadeva je precej resna in bomo videli, kako se bo zadeve odvijale v pomladnih mesecih. In s tem zaključujeva današnji pogovor. Gospod Zorčič, hvala za obisk v našem studiu. Hvala vam. Spoštovani gledalci, cenjene gledalke, spremljali ste oddajo Poslanska beseda. Danes sta se za uvod predstavila poslanca Tomaž Lisec in Igor Zorčič. Do prihodnič, hvala za pozornost in nasvidenje.